Srečal sem starca. Ali imaš čas? Sem vprašal. Rad bi te nekaj vprašal. Starec se nasmehne. Časa imam dovolj. Kaj pa te zanima? Dolgo si že na svetu. Kaj te v tem času presenečalo pri ljudeh? Starec odgovori. Naveličajo se otroštva in se želijo odrasti, nato pa si spet želijo postati otroci. Izgubijo zdravje zaradi naprezanja po čim večjem zaslužku, nato pa ta denar zapravijo, da bi si povrnili zdravje. Medtem, ko zaskrbljeno razmišljajo o prihodnosti, pozabijo na sedanjost, tako da ne živijo niti v sedanjosti, niti v prihodnosti. Živijo, kot da ne bodo umrli, in umrejo, kot da niso nikdar živeli. Starec me je prijel za roko in nekaj časa sva uživala v tišini. Nato pa sem ga vprašal, kot oče, kateri so tisti življenjski nasveti, za katere bi želel, da se jih naučijo tvoji sinovi. Starec si je odgovoril z nasmehom. Da se naučijo, da nikogar ne morejo prisiliti, da jih ljubi. Kar lahko naredijo, je, da pustijo, da so ljubljeni od drugih. Da se naučijo, da v življenju ni najpomembneje, kaj imajo, temveč koga imajo. Da se naučijo, da se ni dobro primerjati z drugimi. Da se naučijo, da potrebuješ le nekaj sekund, da prizadeneš ljubljeno osebo in da traja desetletja ali pa večnost, da te rane zaceliš. Da se naučijo odpuščati. Da se naučijo, da dva človeka lahko gledata na isto stvar zelo različno. Da se naučijo, da včasih ni dovolj, da jim je oproščeno. Oprostiti morajo tudi sami sebi. Hvala za pozornost. Kolikor želite spremljati pozitivne misli, se naročite na naš kanal YouTube in oglejte si stran pozitivnemisli.com. Hvala za pozornost.